Pozdravljeni! V prispevku si oglejmo izdelavo delavniške in sestavne risbe v Creo. V meniju ustvarjanja novih gradnikov izberemo risbo in pripadajočo predlogo, ki nam med drugimi definira velikost in glavo risbe. Urejanje pričnemo z dodajanjem začetnega pogleda. V nastavitvah pogleda hkrati urejamo uporabljeno merilo. Nadaljujemo z dodajanjem projekcijskih pogledov. Ti so podrejeni začetnemu, kar pomeni, da sprememba pozicije ali merila glavnega pogleda rezultira v spremenjenemu stanju projekcijskih pogledov. Pomožno geometrijo dodamo z orodjem, dostopnim v sosednjem zavihku. Risbo opremimo s kotami, ki popolno opišejo geometrijo modela. Z izbiro kote je na voljo orodna vrstica, s katero manipuliramo prikazne vrednosti ali dodamo dodatne simbole. Dodatno lahko tekstovne informacije dodamo v sklopu opomb, ki jih lahko vežemo na geometrijske entitete modela. To prikažemo na primeru posnetja robov. Lokacije vseh kot nazorno uredimo z orodjem Cleanup Dimensions. Izberemo vse kote in z desnim klikom izberemo orodje. Poleg projekcijskih pogledov dodamo tridimenzionalni pogled modela v senčenem načinu ogleda. Končano risbo preko ukaza izdelave kopije izvozimo v standardni format, na primer PDF. Postopek izdelave sestavne risbe je podoben. Pri ustvarjanju risbe smo pozorni, da izberemo ustrezno predlogo, ki poleg glave risbe vsebuje kosovnico vsebovanih modelov sestava. Dodajanje pogledov poteka po istem postopku kot prej. Prerezni pogled ustvarimo s konverzijo projekcijskega pogleda na sledeči način. V nastavitvah pogleda dodamo ime in lokacijo prerezne ravnine, v našem primeru eno od začetnih ravnin modela. Ponovno še prikažemo dodajanje srednjic na vseh pogledih. Sestavna risba vsebuje le priključne in vgradne kote, zatorej kotiranje ni dolgotrajno. V novih verzijah Creo je na voljo dodaten menu za enostavno urejanje šrafur. Manjkajoče pozicijske oznake modelov, ki so navedeni v kosovnici, dodamo z orodjem Create Balloons. Oznake so ustvarjene avtomatsko.